Šef. Ja. Mogoče bi se pa bilo vsem pameten znov posvetovati o tej molekularni kuhinji. Ja, se jaz kaj z njo... Z njo nimam kaj posvetovati o tej molekularni kuhinji. Kaj si bil, da bo jajc kokoš učil, kako stvari delajo? Lepo te prosim. V bistvu vi niste kokoš, vi ste bolj kot petelin, ne? Da, tako je velik kok. Ker kokoš je v resnici ženska, ne? Petelin je moški, ne? Če tako pogledamo. Ja. Vi niste ženska, če ne, jaz nisem imate ženska. Malo prsi, ne? Ker to veliko jeste, ampak v resnici to ni zaradi tega, ne? Kaj je ženska. Razum, če, ampak... O, si delat je, bek ti sunce! Jaz sem nor, jaz sem